Jani en prtiček, zdaj se pa vsi pridružite, ja, pa se primite za ramena. Ovo je glakec naredil, ampak vsi, vsi tisti, ki jo imate radi, a prav? Kar dajmo narediti malo kolone. Ja, ja, kar majčka se predstavlja, da bo ta kolona daljša kača, tako da... Stole noter, ritke ven. A smart?